Izum, Institut informacijskih znanosti Maribor, bo kmalo dobil nove prostore. K koncu gre namreč projekt dozidave prizidka in gradnja podzemne garaže. V studiu sedaj gostimo direktorja Izuma, gospoda Davorja Šuštariča. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni vam. Torej, uradna otvoritev novih prostorov bo v začetku leta. Zdaj matična zgradba olepšana in seveda tudi varčnejša, kaj ne? Drži, uradno otvoritev pa smo predstavili v mesec januar, predvsem zaradi tega, ker je zdaj le pač malo čuden čas za takšne rompompome početi, ob vsem ostalem pa ne bi radi kakšne slabe poteze naredili, bomo raje počakali. Kar se tiče tega, kar imamo zdaj, gre za dve stvari. Eno je prizidek z dodatnimi preteklinami, kot so garaže, računski center in podobno. Drugo pa temeljita prenova obstoječega objekta, ki je pač pol stoletja star in je zgrajen tako, kot se je pač tam gradilo. Zdaj dajali ste 50 let star objekt, prvotni namen bi posvečen sedežu takratnih družbeno-političnih organizacij, zato tudi ni bil popolnoma primeren za vaše delovanje. Kaj je bilo tisto, kar je recimo najbolj oviralo vaše delo? In takrat, ko se je stvar začela, pravzaprav nismo čutili kakšnega večjega problema. Zdaj pa je glavna ovira pravzaprav energetska potrata od objekta. Stene so bile slabe, okna takšne, kot so pač bila in ogromne stroške so bili za navadne ogrevalne in energetske zahteve. Na drugi strani pa prostorska stiska. Prostori, ki so bili pač takrat namenjeni uporabi v tem objektu, so bili za neke druge namene. Določene pisarne so prevelike, premale, nefunkcionalne in mi smo morali skoraj 10% naših kolegov preseliti na druga mesta, torej izven matične stavbe. To bo zdaj drugače. Torej se bodo vrnili nazaj, zdaj okoli 110 zaposlenih je. Načrtujete ob novih prostorih, obnovljenih prostorih tudi kaj zaposlovanja? Načrti so bili že v štartu tega projekta, so bile projekcije nastavljene tako, da seveda bo več zaposlenih, tudi z nekakšnimi sabatikal gosti iz tujine. Zdaj trenutno pač zapademo pod vse te neljube ukrepe, ki so v javnem sektorju veljavni ta moment, torej omejevanje zaposlitve, krčenje zaposlitve pravzaprav. Zato krivulja se bo slej ko prej ustavila oziroma obrnila in šla nazaj na vzgor. Zdaj, če se najprej osredotočimo na sam prizidek, kakšni prostori bodo sedaj tam, kaj ste recimo razširili, dodali? Ta prizidek je pravzaprav zame kot tehničnega laika v tem smislu neverjeten dosežek. Načrtovalci so ga uspeli umestiti v en takšen čuden prostor, kjer daleč od vsega ni pa vendarle v centru, kjer se ni dogajalo nič. Še danes pravzaprav iz normalno dostopnega dela ulice se skoraj ga ni zaznati. Ampak ta prizidek ima 5 nadstropi z lepimi pisarnami, sodobnim, opremljenimi, kar je tudi potrebno za vso infrastrukturo, tehnično, komunikacijsko, informacijsko. Poleg tega so tu konferenčne sobice, govorilnice in ogromno bo prostora za eno tako delovno, aktivno vzdušje, recimo moraš kakšno stvar reševati s kolegom, se umakneš v sobo ena na ena, delaš te stvari z gosti, obiskovalci in podobno. Poleg tega pa, kjer je velik del naše dejavnosti namenjen izobraževanju, predvsem strokovnjakov iz knjižničnega področja, so tu učilnice, seminarske sobe in podobno. Poleg tega, tist, kar se manj vidi, je na ploščadi, na južni strani starega objekta je pod zemljo ena ogromna kocka za nov računski, računalniški ali podatkovni center, kakorkoli pač temu rečemo. 130 kvadratnih metrov ima, zasnovan in zgrajen po najsodobnejših merilih in standardnih, tako da je tudi varnost zagotovljena, možnost ukrepanja v primeru težav in podobno. Dodatno so še pač garažni prostori, ki jih je precej. Na južni strani so 3 podzemljske etaže, na zahodni 2. To je v skladu z mariborskimi lokalnimi predpisi, ki pač zahtevajo in definirajo določeno število parkirnih mest glede na velikost prostora, glede na število tečajnikov, recimo v naših zvanih predpisih in podobno. To sicer ne bo javna garaža, bo za naše zaposlene, za naše goste, obiskovalce, pa tudi nekaj za okoliške. Predvsem za stanovalce, ki so med samimi deli tudi nekoliko negodovali, kaj ne? Zagotovo so, a se tudi nam ni bilo lahko, verjamem, da je bilo težko, tudi nekatere stvari so bile pač včasih na robu zmogljivega, to je dejstvo. Grem za hvala, seveda za strpnost. Tisti stanovalci, ki so izgubili del možnosti recimo svoje kleni koničke nekaj postavljati, tam so bili neki neogledni paviljončki kot garaže, tisti dobijo v last parkirno mesto te podzemljske garaže, seveda.
Zdaj dela je podjetje Strabag začelo lani spomladi. Obetali ste si, da bodo zaključena do konca letošnjega septembra. A se ni izteklo po prvotnih načrtih? Ja, stvar se je nekoliko zavlekla. Namreč pokazalo se cel kup objektivnih okoličin, na katere pač očitno nis nihče računal ali pa jih pričakoval. Predvsem se je pokazalo, da je zemljina na tem mestu izjemno slaba. In zaradi tega so bile potrebni določeni dodatni posegi vrhunskih gradbenih strokovnjakov. Imeli smo srečo z izvajalcem, ki je res zbral vrhunske poznavalce, eksperte iz raznih področij, od statike do reševanja na licu mesta težav. In to seveda vse je pač prineslo k zavlačevanju tega. Vendar smo mi še vedno jeli vse roke, ki so bili pač nam podane predvsem stališča financiranja. Moramo namreč vedeti, da gre za levi delež financira Evropska unija, svojega sklada za regionalni razvoj. In tam ni zamud, ne, tam ni, ne moreš nekaj premakniti v naslednje leto na tisti meji, ko je konec ene finančne perspektive. In ta se zdaj iz tega, kar pomeni, ni, bomo pač nekaj malega podaljšali, pa dobili, ni, ali je ali ni, ne, in bo. Za celotna investicija je vredna 9,5 milijona evrov. Koliko je teh evropskih sredstev? 9,5 milijona evrov je ocena celotne investicije. Skupaj z tem, kar je upravičen strošek stališča bruseljske latovščine in Evropska unija z tega sklada regionalne razvoje prispeva približno 7,3 milijona evrov. Milijon evrov je naš, torej iz lastnega prihranjenega denarja, ki smo se ga pač skozi leta nakumulirali za to, da določene stvari financiramo. Predvsem tiste, ki niso odkovani upravičen strošek v projektu. In razliko pa financira prihaja iz nacionalnega proračuna Republike Slovenije, ki nam je pa operativno zares izvaja ministrstvo pristojno za znanost. To je pa približno 1,300 milijona evrov. Izum je mednarodno priznan izvajalec knjižničnih informacijskih sistemov COBIS. Kje vse ste že vzpostavili sisteme, morda ključne, največje? No, začeli smo seveda v Sloveniji in mi smo javni zavod, ki ga je država ustanovila za potrebe slovenske zadeve. Smo pa klonirali naš sistem, če smo ta izraz uporabiti tudi v nekatere države, recimo temu jugovzhodne Evrope. To so, upam, da ne bom koga pozabil, to so Bosna in Hercegovina, Črna Gora, Makedonija, Srbija, Albanija, Bolgarija. Bosna in Hercegovina je tudi zadnji projekt, ne? Sporedno stvari teče. Zadnji projekt je pravzaprav Albanija, ne? Ker so se šele pred 2 letoma zares priključili zraven in so v letu dni pač precej velik korak naredili. Zdaj, če primerjate delo za tujino, delo za domače okolje, kje so razlike? V strokovnem delu, vsebinskem delu ni razlik. V dojemanju tega so razlike. Te države niso imune na vse te težave, s katerimi se tudi mi soočamo. Predvsem seveda kultura, znanost, obraževanje nekje na drugem sporednem tiru, pravzaprav, ne, v kriznih časih. In tu vidimo največ težav, zato ker te države enostavno ne zmorejo vseh finančnih, tehničnih, strokovnih, operativnih zadev brez zunanje pomoči rešiti. Tu so največje težave. Sreča pa seveda je, da je to enoten sistem. Povezane so vsi ti sistemi med seboj, je pa enoten, torej ni to nekaj odkrivanja tople vode na novo. In ni zasnovan na komercialni bazi, kar pomeni, ne glede na to, koliko ta reč stane neko državo, je še vedno ceneje, kot da proda svojo dušo nekemu komercialnemu ponudniku iz zahodne poloble. Popravite me, če podatki ne držijo, zagotavljate podporo za več kot 700 knjižnic, 3000 knjižničarjev ter več kot 700 tisoč končnih uporabnikov. Ja, te številke so včasih malo nevarno ocenjene, ampak število knjižnic najlažje preštejemo, drži. 750 pa še kakšno drobiših je zraven, skoraj 450 je slovenskih, to temeljih bomo dosegli verjetno v nekaj mesecih, mislim, da je zadnje štetje bilo 444 v Sloveniji in torej nekaj čez 300 izven nje. Naj povem zanimivost, knjižnica, ki je najbolj oddaljena, je v Argentini, v Riločeju. Tam je ena slovenska skupnost, ne, in oni so del, normalna knjižnica, del, polnopravna članica, del našega slovenskega sistema. V začetku pogovora ste dejali, da novi prostori prinašajo tudi nove zaposlitve. Zdaj morda, če nekaj besed namenimo temu, kakšen kader iščete, kdo se pri vas lahko zaposluje? Pravzaprav malo mešano. Tako dobra polovica je informacijskih strokovnjakov, torej IT-jevcev, računalničarji, pa sodobne informacijske tehnologije. Takoj za njimi, torej nekaj manj kot pol so pa profesionalni strokovnjaki z področja družboslovnih ved, ali bibliotekarstvo, knjižničarstvo in podobne zadeve. To tu
to je naš profil. Dobre ljudi težko najdemo, razloga sta dva. Prvič jih ni, te dobre so že kje pobrani. Drugič pa seveda mi kot del javnega sistema nismo ravno atraktivni, naše plače so pač regulirane popolnoma za pravili igre, kot velja za ves javni sektor. Vsi ti heci od ZUJF-o pa plačnih razredov pa se poznate te stvari. Tako da malce nam gre sicer na roko ta splošna kriza, tako da ljudje vendarle težko so zadovoljni, če pridejo k nam. Pa vendarle IT sfera je propulzivna reč, ne? Ljudje hitro najdejo delo. Avstrija je blizu, prej blizu. Ne? Imamo pa na srečo dobre fakultete, tako da se da. Nove delovne razmere, boljše delovne razmere bodo sedaj omogočile tudi nemoteno delovanje. Kaj bodo zdaj največji izzivi, s katerimi se boste soočali? Izzivov je več. Eden je seveda obdržati stik z najsodobnejšimi trendi. Mi nismo klasični inštitut v raziskovalnem smislu. Naši ljudje nimajo belih hal, pa hodijo okrog pa razmišljajo po noči, kako bodo dobili Nobelovo nagrado čez 5 let. Smo pragmatiki in moramo hitro najnovejše odkritje zanalizirati in pretočiti v realno življenje pri nas. To delamo z roko v roki s knjižničarnimi teoretičnimi strokovnjaki, z nacionalno knjižnico v Sloveniji, z podobnimi ustanovami po vsem svetu. In skušamo pravi čas ugotoviti, kaj se bo zgodilo recimo pojutrišnje, da bomo lahko jutri pripravljeni in Slovenijo držali na tem kar zavidljivo visokem nivoju teh uslug, teh storitev, ki so na voljo strokovnjakom in seveda laični javnosti. Ne, ne pozabimo, mi tega ne delamo zgolj za tiste nevidne pridne mravljice v knjižničarskem svetu, ki pač skrite nekje katalogizirajo, delajo, zlagajo in klasificirajo, ampak seveda končni rezultat je tega, da so uporabniki zadovoljni. Uporabniki so pa vseh vrst. Gospa z ulice, ki pride po popularno leposlovno knjigo, učenec, dijak, študent, profesor, raziskovalec, ki mora biti v stiku ne samo z literaturo, ki je dostopna na domačih logih, ampak tudi za najnovejšo, najsodobnejšo raziskovalno materijo iz vsega sveta. Če dovolite še vprašanje, morda v zadnjem času, v zadnjih mesecih, letih, aktualna problematika plagiatorstva, verjetno tudi vaš sistem pri tem pomeni veliko vlogo pri odkrivanju tega, povezati sistem diplomskih, doktorskih nalog? To je pravzaprav zelo zanimivo. Ja, naš sistem je odprt, ne? Je popolnoma na voljo javnosti, brez nekih skritih stvari, razen nekaterih redkih primerih, ko so kakšne patentne pravice udeležene pri farmaciji, pri ne vem, državnih, vojaških zadev, nekaj takega. Ampak v splošnem so zadeve odprte, dostopne vsemu, vsakemu, in to ne samo v Sloveniji, po vsem svetu. In en takšen samo regulativni princip se je pojavil, ne, delno na recimo na temeljih zdrave slovenske fovšije, ali pa v tem, ne moreš skriti, ne moreš blefirati nekaj, da si nekaj naredil, če te lahko zelo hitro tvoji kolegi, nasprotniki tudi, če treba, ali pa partnerje, pa bodoči potencijalni partnerji vidijo, kaj počneš. Ne da se tega zakriti in plagiatorstvo, koliko je tehnologija pomagala k temu, da je lažje, ne, je pa so pa sva tile vzvodi, ga blokirajo na srečo. Gospod Šoštarič, uspešno delo še naprej in hvala, da ste gostovali na naši. Hvala lepa za obisk.